že začnemo finale. Jaz mislim, da bo ena zanimiva serija. Tako mi kot oni si pač želimo zmagati na konc. Mislim, da ne glede na to, da smo mi lanski zmagali, pač državno prvenstvo je Olimpija favorit. Mi pa spet lahko pač presenetimo, igrati moramo svojo igro. Obrambi 100% čakati na svoje priložnosti in jih izkoristiti. Ja, vemo, da Olimpija bo igrala verjetno zelo discipliniran. Saj na temu so gradili igro letos v Ligi Ebel. Njihovi mladi igralci so dobili veliko priložnosti in s tem veliko izkušenj iz Ligi Ebel, tako da bojo verjetno zelo trd oreh, ampak tudi mi smo zdaj imeli kar velik tekem zapored težkih, tako da upam, da smo imeli ta prava forma zdaj pred koncu, da jih lahko presenetimo. Ja, na način, kakor smo ga prikazovali zdaj, v bistvu zadnje tri tekme, ki smo jih odigrali, se pravi zadnjo proti Lustenau, pa zadnje dve proti Celju. Izredno disciplinirano, s čim manj napakam, pa borba za napak. Ja, jutro bo sigurno ena napeta tekma. Olimpija zasedba je, mislim, da je malce drugačna, kot pred nekaj mesecev v slovenskem pokalu. Naredili smo eno video analizo, nekaj posnetkov smo se pogledali, tako da vemo, kje iskati šibke točke oziroma si iskati priložnosti. Celotno leto delali probleme, ampak ponoviti moramo vsekakor zadnje tri tekme, mislim, da smo dobro igrali. S tako igro, s tako borbenost bo mrsikaj prišlo. No. Mislim, samo v takmo ritmu moramo nadaljevati, kakor je bilo do zdaj. Siva pot vodi me, kamor hoče srce na Gorenjsko. Kjer gori so, vodi me, siva pot.